jaz jim dam za pesnico gor in on se jo da gor. Ampak to varnost niko ni bilo dovolj, ker smo zgledali očitno malo fiši. Mm. In on reče, pri zdaj ti z mano nazaj na recepcijo, da mi dva preverima, v kjeri sobi ti si za to za pesnico tvojo. Okay. In pol on gre, in mi da tak grema in jaz zdaj razmišljam, tako jaz grem z njim, mene načeloma ni imelo nič za biti strah, ne? Ker jaz bi zdaj šel tja not, povejo, kak mi je ime, bi oj povejo, v kjeri sobi sem, pa je to to, ne. Prava je mlada kolega, pa če bi on povejo svoje ime, ga ni v nobeni sobi, pa bi že mi imel problem. Ne? Ok. Ja, to prodošli. V našem novem studiju. Welcome to our new studio. Še uradno. Samo zdaj se ga že dvakrat videli. Yeah. Samo je bil tak še malo brez karaktera, ne? Mm-hmm. Zdaj, počasi bo, ne? Čeprav še tudi smo zdaj... Aha, potom... Pa gledaj to, daj kren sreči nekaj mikrofon do te, automatsko, veš, na tebe, da, veš. Gledaj to, pa gledaj to, pa tega bo ne, gledaj. Ampak nije veze. Mene je bilo strah, da ko bomo imeli nekaj gosta, ne, da se bomo ful zapričali za studio, samo smo na srečo se ne. Ja, res se nismo preveč. Ker je mogoče še malo bedno zgleda. Pa do meni nič rekel. Dobro, Niko je pohvalil studio, ne? Ja, ja, ja. Ni pa do meni nič tak. Idite prečekirati zadnji podcast od... Je bi to zadnji? Bo ja, to zadnji? Ja, to zadnji, zadnji podcast. Niko. Niko Guštin. Check it out. Ali Gustin. Gustin. Gustin, sorry. Sorry. Imamo egovo žogo tam gor. Tasty. Thank you, brother. To bote videli, tako bomo imeli... Ja, včera sem ga sreča. Koga Niko tako? Ja, na vrožni. Kaj, za kaj? Je malo, ja. No, še je razlago, ne? Ne, dobro. kak si se imel? Na čem si bil ti spoh? Z Melko. Super. Res je. Mm-hmm. To pa je. To pa je še bolj taki... še bolj taki zajebanski band, ko pa mi dva. Tak bi... Ker mi dva je zajebanski band. Pač veš take hore, malo domače, ne? Oni pa imajo veš to ono še bolj, ne? Veš, ampak... tak veš ono, tak jih poslušaš, pa si tak... Kaj je ovi zdaj rekel, ampak ti je smešno. Tak sem jaz čas jih... Pred na podcast od Tio na Vona. Od Tio na Vona. Veš, ko jih sam snema. Ja, The ja, Past ja. Weekend. Mm-hmm. Ja, tak sem včas. Tak si kak, reče si, wow, kaj je zdaj on rekel? Kaj the fuck zdaj on dela? Ker tak v mesec čas si začne, veš, we're back. Pa kuj reke, začne, tuli tam on kolik. Kaj mišli, da bi lahko imela monolog podcast, epizodo? Ja, samo... Ja, in o čem bi govoril? The Past Weekend. To je bilo malo ljudi, to se mi zdi malo čudno. Ne, sej, ampak logično, pa če se sam sabo meniš, valjda pol začneš nekaj... Se bo ne, se sam sabo meniš, da ni zastavija to tak rekla, da si to možeš biti bolanda, imaš mono... Ne, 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 pač pravim, da ko se meniš ti s kamero, pa veš, da ni pokatano, ne? Pač valjda začneš misli nekaj tulit, pa... Beatboxat. Ja bi začel beatboxat. Če še kaj je fajn, ko imam to te in ire, tako da je, tako je crisp, ja. Zdaj bi, viš, da bi že jaz lahko imel, ker sem si na telefon, potegno ni, ne, pet, in zdaj že lahko poslušali, kako je... Dignifon se bo vrnil. Ne, drugače, poslušalci in poslušalke, mi smo rekli, da bomo pripeljali stare običaje nazaj, ne, tako da Dignifon prihaja nazaj, bo, lahko bi. Lahko bi. Zdaj rabimo, če kakaj muzičar posluša, ne. Da vam še zmiksa intro song za Dignifon. Recimo, recimo. Lahko nam narejte Dignifon remix. Dajte napisati v komentarje, ali pa lahko kar v DM-e, kakaj ideje, kaj še naj po totih stenah gor navesimo, ker za zaenkrat je malo blend. Ampak to je work in progress, ne. To bo s časom, ja, postalo. Jaz bi še dal neko sliko nekam. Jaz bi dal slovensko zastavo. Ja, lahko tudi, ali pa ti to ta. Ja... Ne vem, ne, zato te slovenske zastave, pa ti tota, to zdaj ravno nisem. Samo je bilo lepo takrat. Ha? Je bilo lepo takrat. Ostanovaj. Tito ovih časih. Ja, dan sem se glih menil z enim, tam ko delam, je en Američan. Ja. Pa je imel, njegova žena je Srbkinja. Kako pa ste se menila? Po angliško. Aha. Zakaj? Me vprašam. Ne, vprašal sem, kak Američan govori. Ne, vprašal sem, kak Američan govori. Ne, se res malo rasti. Tak, opazal sem, veš, da je ful težko je. V glavi imaš, ne, pol pa tak težko je
vun spraviti. Artikulirati. Ja, tak. Čaj tebi. Pač boljši mi je. Boljši mi je. Včasih šlo se mi zdi. Da sem malo taki... To je čist res. Rasti, sem... rasti opičko mater, stari. Včasih si po trikrat na teden angliško govoril. Zaj, stari. Gre pa mi dobro australski na glas. Daj, da čujem. Good day, mate. I was just watching your kangaroos, mate. Najslabši australski na glas, kaj si ga kdaj koristiš, aha? Ne, ampak je, veš, ker še uporabi, veš. Kangaroo. Mate. Je, sej pa kangaroos. Australsko. To že ni veš niti kangaroos, ne, rečeš po australsko. Še tisto besedo, ne, ki bi naj naredila to australsko, ne, jo ne rečeš tako i mogo. Or no. Or no. Or no. Čakajte se malo. I kaj bomo zdaj, ker mi smo se, koliko smo se menili, ja. Smo rekli, da prvo solo epizodo, kaj bomo imeli tu noter, bomo malo razložili. Aha, opa, evo ga, že poslušam. Kaj zdaj to vse je, pa ja, to bla, ja, bla, ja. Bla, ne? Dajmo nared to, ponovno pa šli na vprašanja, ker danes je pa presenetljivo dosti vprašanj, pa par je takih. Par je takih še vedno dobrih, par pa še vedno ono totalno takih, da se res vprašaš. Eno je meni bilo vprašič. Zakaj nas to kdo sprašuje? Vem, kjer je bila tebi všeč, ampak ne, ja mislim tiste, jaz mislim ono, ko te nekdo vpraša, toliko da te nekaj človek vpraša, kaj tva najljubša barva, veš, ali nekaj tega. Ampak dobro, gledaj. Jaz bom še samo, da bojo gledalci stiknili, ne, do konca, bom naredil teaser, v nadaljevanju se bomo pogovarjali o Spring Breaku, pa o ljubezenskih in pa relationship na svetih. Visi bomo relationship, na svetih. Relationship policija bomo, relationship police. Police. Ja. Bo čekaj, bom pa I'm a relationship police, mate. I was just watching the kangaroos, mate. Ok, vrhunska. Kdo nas bo popeljal skozi nastanek tega studija? Ja, kako bomo se to orisali? Sedmimi vodami, sedmimi gorami. Kdaj se je dejansko začela? Kaj to že bilo pred novim letom, ali smo po novem letu, je to kaj ideja padla. Po novem letu, ne? Veš, kako po novem letu. Mm-hmm. Tak, po novem letu. Ja, po novem letu je bilo. Ja, ampak je, veš, bilo, veš, ok, zdaj, situacija je taka, ne, Mato dobi informacijo, da je tu neki plac, uh-huh. ki ga mi lahko dobili, ne. Ok, in pol je tu... Allegedly. Ga lahko rentamo, allegedly. Allegedly. In je tu noter en veliki printer, ne, pa dva stola, ne, pa ena miza, uh-huh. ali nekako tak je bilo, ne. Uh-huh. In naš prvotni problem, ki je trajal cca po mojem več kot dva tedna, če neki tri, ne, je bil, da smo spravili vun to mizo, stola pa printer. Znači, to je bil oni začetni podvig, to je bil oni, baby step. To je bil oni prvi ampak korak. To še je tisto, veš, meni se je zdelo, da ko da, pač spoh se nismo menili o tem, pač veš, mislo bi si, ne, uh-huh. kot je nekdo pomeni plac, da si lahko ti studio zgradiš noter in ga imaš, ne, si tak, ja, grejo v tem momentu zdaj zrihtati, spucati pa pol, pa bo ferti. Ja. Ampak mi smo tak, aha, plac, bomo se zmenili. Ja, iz tri tedne, bomo že, bom ja šel jutri, mogoče mizo bom zet. Ja, ja, to se smo kak sta vidva to imela, ker vem, jaz sem bil takrat gužil ful, pa smo si nas tak napisal, ej, to zdaj tak ne mogo daj, če kdo odvajo na lahko, pa je malo tajne trikrat napisal, ja, jaz sem dosti tu, daj, bom jaz to samo vum vrgo, ne, ja, ja. Ja. A ja, okej, okay, verjam. No, okej. Okay. Ja, okej. Okay. In ja, in pol smo mi dva nesla mizo vun in smo sprve videli plac. Mislim, ja še imam sliko točno, ker smo in posesali in spucali, ne? Mm-hmm. Kako je to zgledalo? Pač vse, veš, nič, samo ja, svetlo. Ker so take okne bile zdaj, samo svetlo, not, nič druga not. Okej, okay, super. In kaj je že bil pol naslednji step, ko smo naredili? Ja, pol smo začeli... Kaj, s čem smo začeli? Za steno. Začeli smo, ja, okay, ja, isto čas, ne, to še vem, to je bila taka scena, ki je jaz till this day nismo, ne morem razumeti, ne. Mi smo rekli, dajmo zmeriti plac, ne, ne, in, ja, in v moji glavi, ne, je to bilo tako ono, ok, nekaj sta vidva rekla, ali ti si rekel, da šti zmero, ne? In sem jaz bil tako ono, ok, zdaj bom šel in on bo v nulo zmero to ti plac in mi bomo imeli tako, veš, ono, na papiru, veš, ko tako si mogel pri tehniki, veš, ko si se učil, kako meriti, veš, a kje smo to delali? Veš, ko si mogel tako podrobno risati, pa si pol neke prostornine računa, pa bla, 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 da bo to, veš, tako narisano, vsaki vogalček bo, koliko to, bla, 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 ne? In tako sem jaz mislil, bo to tak in potem že meni samo poda tri mere.
tak, gor, pa desno. Ne? Ja, ker smo rabili to za našo dizajnerko. No, ampak kvazi, pa smo... Ja, to si zdaj ti tako ful tak rekel, tako da je to bilo tako ono, ja, ker to smo samo za dizajnerko rabili, pa je bilo vse gut, ne. Ampak to bi že, ti si 8-krat mogel hojiti dodatne meritve delati. Ja, to bi lahko zdaj povejo, zakaj je bilo tak, ampak bom pustil to. Tak, naj si misli vsak po svoje. Še zdaj ne vemo točno vseh ver. Kaj smo včeraj ugotovili. Ja, ne, na mesto, da bi šli sem, zmerili v nulo vse, ne, smo šli, naredili 3 mere, da smo lahko našej dizajnerki povedli, da je lahko začela delati render. Se ne vem, če s temo reče render ali 3D model, render je to, ne, kaj smo mi dobili, ne? Ja, render je render, že zaključni, tako bom prije. Ja, ti sem lahko vidiš. Ne, ker, zadnji sem pa je rekel, ne, da smo imeli ful probleme to mrežo gor spraviti, ne, pa mi je rekla, da to je zato, ker nismo naročili neka kratica, ki pa je dejansko kao ono, veš, da ti se pol naredi postope, kako se bo to zgradilo. Aha. Veš, ker pol se pa začne take praktične stvari kao delati. Ja. Kao, veš, kako boš ti za to te stvari dobil, kam, veš, bla, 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 kako bo to, kam bo pasalo, itd., itd. Dajte malo pokomentirati, kako se vam zdi studio. Tukaj vidite na kameru. Nismo zdaj 35 let stari. Ista fora, rad bi zahvalil še staršom, še posebej mami. No, istočasno pa smo to steno naredili, ne? Ja. Ki je v bistvu v moji glavi, ne, takrat, ko smo delali, ne, sem bil tako ono, fuck, s tem se mozi, jer nekaj jebali, ali pa tako, zakaj za to delamo, ne? Ja. Najmanjši problem. Res. Najmanjši problem. Ker zdaj, fora je to, ta stena tu je steklena, ne? Za zaveso je bila steklena stena in mi smo to pač samo naredili, pač eno gip steno, ne? Ki je imela vmes 20 centi placa, pa dali eno dvavno, ne? Ja. To se meni zdelo tako ono, wow, fuck, zakaj to zdaj bomo delali, to bo zdaj tako, to bo najbolj kompleksna stvar do tega studija, ne? Na koncu je izpadlo, da to je bila daleč najmanj kompleksna stvar izgradnje tega studija. Res, ja. To je se bilo ferti hitro. Ti se bilo venem nema ferti? Zdaj, skoro. Spoiler alert, ne, zdaj, če bo tisti, kjer bote zdaj to poslušali, cool, dobite pa čez, ne, 2-3 tedne, 2 tedna, celi studio build tudi posnet, ne, vlog. Dropamo video. Dropamo vliga. To še bo tudi sicer vprašanje, kako bo zgledalo na konci, ker smo snemali tu pa tam malo, ampak nekaj pa teži bo. Tako da, ja, pol pa, ja, kaj je bilo najbolj zafukalo? Ki smo si najbolj taki živce izpili? Mreža. Ja. Reža. Ja, pa sploh tak, glede na, kak se reče, druge stvari, ki so tu i možne, ne, za to mrežo, pa kak men zdaj to zgleda, smo se to apsolutno najbolj jebali. Zdaj, fora je, ne, da razložimo, ne, da ta mreža tu zran mene, to je armaturna mreža, ne, ja, ki gre v beton noter, ja, ko gradijo. Zdaj, prva stvar je bila, mi rajmo to mrežo, ki ni po cene. Pa dobro, to še ni zdaj taki problem. Zdaj, ko potegneš vse skupaj, še to zdaj ni bil naš največji strošek, ne? Ampak fora je, mi smo toto mrežo, tak, zdaj jaz razmišljam, veš, ker jaz se spomnim, ne, ok, tak overall koncept vsega totega studija, kaj sem se jaz naučil, ne, je, oziroma ne naučil, ampak še bolj tak poglobil to zavedanje, da čisto vse, kaj si misliš, da bo trajalo, ne, pri takih stvarih, ne, traja enkrat le. Ne, zato ker jih nisi tega navajen delati, ne, ker nismo zdaj mi tišlari, malari, nič, ne, in veš, da ono, jaz tako ocenim, koliko bo trebalo, da zjedi tam en podcast, ne, ker sem ga že milijonkrat zjedi to, ne, veš, take stvari, ne, veš, to smo si mi, no, jaz to se spomnim, to bomo mi tako naredili, jaz, tu 3 ure, ja, bam, to je eno popovdne, ja, to je eno popovdne, bam, na koncu smo 3 dni tu delali, pa še ni bilo nič vrejo, no in toto armaturno mrežo, to je bil prvotni plan, da mi v enem dnevu bomo mi to nekak naredili, smo na stropu so zvočne panele, ne? Tega ne bote nikoli videli, ne? Ja, razen v vlogu. Bote pa čuli. V vlogu, ja. Čujete pa, ne? No, ampak na stropu oziroma, so zvočne ne, panele. Oziroma, ne bote čuli. še boljše. No, in to ti paneli, to je bilo naredo, to pa je recimo, da bilo kao v enem dnevu naredo, ne? Recimo, ja, ne? Ja. Ampak mi smo še tisti isti dan ali pa moče drugi dan kao v vikendu misli to armaturno mrežo kupiti, jo pobarvati pa jo pripeljati v Ljubljano. Koliko je minulo časa od totega plana, pa da je to ta mreža bila pobarvana pa v Ljubljani? En mesec. Ja, en mesec. Da je bila gori. Ja, ja. Ker to je bilo prvo, ok,
mi dva tisti dan nismo mogli dobiti, ne? Nismo, ja smo šla v Merkur in oni so rekli, da oni tega danes nimajo. Ali ne, imajo neke probleme z viličarom. Ja, nima viličara, majstra, ki bi viličara vozal. Mm-hmm. In nama je niso mogli dati. Gremo ja v Bauhaus, oni je nimajo več. Gremo v obja, niso imeli primerne, ker smo rabili pač toto specifično, ne? Da je, veš, kaj, 6 mm, ali koliko je, pa 10x10. Pa 10x10, to je bilo bolj problem. 10x10, ne. No, ok, super, ne, vrejo, ampak potem smo, nismo več mogli iz Maribora vzeti, ne, zato ker pač nismo več imeli kombija, da bi vsem pripeljali, ne. In potem smo mogli vzeti v Ljubljani. In ta čas, kaj smo mi to zrihtali si to v Ljubljani, pa dejansko, da smo dobili tu kombi, pa da je nekdo šel pot jo, je že minila, sta minila dva tedna, mm-hmm. Potem smo mi prišli do barvanja tega, ne. E, da, kaj samo zarotiraš rožo, veš tak, da bo toto listje naprej k tebi, razen če bo preveč po tebi, pol, da se malo bek vsede. E, to. No ja. Pa malo je popravi, malo je razčesil. Tak, še malo tam se tak vidi. Tak sediš pivar z lasami od... No, in pol prijemo do trenutka, ki še meni tudi do dan danes ni jasen, kdo je nam rekel, da naj to za čopičem štrihamo. Alo, to sem jaz tudi zadnjič razmišljal. Tak, kdo je nas tak nasral? Ker jaz vem, pač... kako je to bilo tak v enem trenutku, ono... Ja, mimo, to fik za čopičom delali, ker je kao bilo kaj, da bi preveč špreja porabili. Tak folk, da je viš tega, kako smo se mi prejebali za to tim fucking čopičom, da smo to prebarvali. To bi za šprejo mi naredili v četrt cajta, po mojem. Pa magari bi dal 100 evrov več za to te špreje, ko bi jih kupil tam, ne? Pa če en šprej stane 10 evrov. Ja. Stari, pa dam jih 100 špreja. Več kot dva špreja tu in ne bi porabili. Bi fik, ampak vseeno. No, kakorkoli, ja. Na se za baro pa smo tudi dali nekaj, ne? No. Ni lahko zastaj. No ja, ali, ja. Je ne, finančno je zir bilo boljše, ne? Kupiti barvo, ko pa ja. Špreje, ampak bi rajši dal malo več znara, pa 3/4 cajta manj, ko pa to, kaj smo mi naredili, ne? Samo, dobro, ker meni tako ni bilo poleg pri barvanju, ne? Ker jaz sem tebi bolan, uh-huh. Ne? Meni je bilo bolj fora, kako so mi to gor spravljali. No, to pa še je bilo večja fora. No, ampak če, da se ostanemo pri borbi. Ne, ne, ne. No, samo to, da tisti delo, ki jih ni noter v tistem filmu, ne? Takrat smo najbolj živčkali, ker takrat se doberemo, ni dalo snemati. Ja, če bote gledali, to ti, kao jaz studio build, ja, tako si rekel, ja. To ti del, ko bote tako, kako so zdaj naredili napredek tu vmes, ne? Ja. Tu vmes smo bili živčni, ko fes, pa ne nič snemo. No, ampak barvanje tega, ne? To je bilo par dni. Ker folk bi si mislil, da ti to prideš, pa pobarvaš, ne? Ampak veš, ne, ne, ker prvo, vsi vseeno imamo še neki drugi live zram tega, ne, ne moramo zdaj, ker je ono cele dneve mi to ga štrihati, ne, zato se na njem dobivamo popoldan pa to delamo, ne. Uh-huh. In na je prvič tema dobila, ne, ker da še ker hitro bila tema, ne, to je bilo predtem se še ura prestavila, ne. Samo en del lahko, eno stran. En del prefarbala. Mogli smo že zbrusiti se pred tem. Ja. No, ampak fora je bila, da ne vem iz neznanega razloga, ne, si ti lahko to prefarbo kak vrhunsko si hotel, ne. Ti, ko si naslednji nam prišel, ne, je pa obarve manjkalo. Jaz ne vem, kam je šla, ne, ker ni je bilo na tleh, ampak zgleda, da je evapuirala v luft. Tak, ampak res. Samo mogoče se, veš, moja teorija je, ker je taka gumjasta barva, ne, veš, da ti si jo namazal, pa se, veš, tak malo skrča skup. Pa jako je, veš, ker viš, kaj je krna debela namazana, ne, uh-huh. Ni tak na tenko. Da, mogoče za to. Ampak ja, to res nisem razumel, ker prvo smo mi dva farbala, posta drugi dan, ko se je meni zalomilo nekaj vmes, še farbala z kolegico. Ja, pa ne, še to, mi smo še prvo mogli spucati. Ja, to tako. Ja, mi smo še mogli spucati, ne, zbrusiti dol. Drugi pišno, ki je pol falina. Ja. In pol jaz tretji dan prijem, tako, ko sem rekel te, zdaj še do konca čist malo pofarbam, ko da sploh ni malo pofarbam. No, ja. In pol, dajmo mi to gor spraviti, ne? Zdaj, tukaj mi snemamo, ni dvigala. Še? Smo v tretjem nadstropju, pa oske stopnice. Zelo oske stopnice, ne? Tak, če se dve osebi srečata, ne? Se daje enemu prednost, ne? Tako da razumem. Točno tak, ni. Ok, ja, ampak mislim, ja, ne? Približno. Se ja. Tako nekako, da greš po lejte, ja. No. To pa je zdaj, kakaj je zdaj končna mera tega? 180, ne, gor, je ja. Višina, pa... 20, no 2. Ja, meni da, tega. Ja. Da ima več kot 2. Ja, 2,70 sem izdelal, nekaj tega. Ni to, 3 metri. Ta pa 2,40. Ja, nekaj no, tega. No ja, kakorkoli, ja. No ja, in mi smo to prvo mislili lepo v enem kosu gor nas, ne? Kak nam je to šlo? Zelo slabo. Smo šli dol. Šli dol.
spet vrezali, ja. Pa smo tako, to pa zdaj bo. Mm-hmm. Šli nazaj gor, se spet zataklo. Sam te smo prišli do tak drugega nadstropja, ja. Ali pa prvi ovinek, drugi ovinek, pa pa smo ugotovili, ko nisem mi pol drugi dan ugotovili, ko smo šli gor, tak, kaj ni to te ovinek, kaj ni to te hodnik spet malo oži. Ja, ne, ja, ker mi smo bili tak, samo prvi ovinek je bil oski, ne, in smo bili tako ono, eh, če skozi to tega spravimo, bomo skozi vse, ne? Ker pol naslednji drugi ovinek pa je ful širši, ampak mi smo pozabili, da je tretji ovinek še ožji kot prvi. Ne? In pol smo tako me opazili, ko je nekdo tako šel. Ne? No ja, popa je prišel oni dan, ko smo zadnji se mi dva menila, ko pa bi ga ovrednotila za najbolj živčen dan našega studio bilda. Dan bolj živčni. Ja. Če nekaj najbolj živčni. Kaj je to, ko smo rezali mrežo? Ja. Ja, ne, ko tista, skoro nismo rezali. Čekaj, da to še ovo povemo, ne? Ja, backstory. Neče, pa je Mato rekel, da je rad o tem govoril. Jaz sem rezal toto mrežo z fleksarca, ne? Mm-hmm. In nisem nago ročal, ne? Nisem tega naredil. Ampak to ni bilo na to ti dan, to je bilo, to je bilo prej, ok, prej, en teden prej. Ja, pa dva dni prej, recimo. No, in jaz dobim en kos železa noter v oko, ki se je kasneje izkazal, da je bil zelo mali, ampak nič kaj tak fejs mali, ne, po drugi strani, če da razumeta. No, in jaz grem ob enih po noči, tako grem jaz v bolnico, ker nisem več zdržal, mi to tudi košček vun skrampljajo in potem jaz fašem, ker se mi je vse skup malo vnelo, vročino, en odporno spade, jaz sem bil ono, kot zombi sem hodil okoli, ne. In pol, ne, mi je ona butla, ne, sta takla, ok, bomo zdaj mi to vrezali. Ampak do mene dvaji pa ni hotel vrezati tega. Ampak zakaj? Čakaj, spustil si tako še malo konteksta, kako smo prišli do te situacije, ki si zdaj opisoval. Ne. Ti že možeš povedati, da si ti, ne glede na to, da si bil najbolj bogi človek vseh časov, se vstal zjutraj ob šestih, pa šel v službo normalno, ne, delati, neko da ni nič. Ne. In njega so oke tak pekle, ni mogel gledati v ekran, ampak on je te pač nekaj očala z dolgo rona blue light in je vseeno gledal v ekran. In pol je bil najbolj zjeban in še vseeno ni rekel, jaz grem domov, pa ne prijem, ne, ampak mi smo bili pa zmenjeni, ne vem, ob štirih, petih tu. In on je vseeno prišel, ne, in ti, ko si ga pogledal, si bil, da ima smrt v okah. Ne. Človek skoro umr, ne. Jaz smo že rekel, to može iti, da moraš še. Ja, ja. In pol smo imela midva s Krajncom eno zelo veliko debato, ekstra veliko debato, če rajši vrežemo štiri kvadratke bek, a rajši vrežemo po sredini, da še imamo še lažje gor spravlje, ne? Mm-hmm. In se jaz rekel, jaz bom vrezal po sredini, drugače ne bom rezal, ker pa me boli kurac, zato ker se še ne bom pol jebo gor nositi, ne? Krajnc pa rekel, ne, jaz pa bi rad samo štiri kvadratke, ne? Ampak jaz ni šans, da bom rezal, glede na to, kaj se je tom že zgodilo, ne? Ne, čaki. Spet nismo imeli očal. Ja, mi spet nismo imeli očal in bilo je to, no, kontekst je, fora, jaz sem hotel, da je vrežemo na četrtini, zato ker bi to pol naj bilo tam zamakino, kjer se ne navidi, ne? Uh-huh. Zdaj, na koncu je to pristalo nekaj tu, ne? Ampak itak ne vidiš tega, ne? Tak ne vidi, ja, do mene primero se ne vidi. Do mene ne bi videl, ampak fora, ker to ti plani, kako bo to ta mreža gor so bili 20krat spremenjeni. Ker smo mi tako vnulo naredili. No, no, in jaz hočem tu, Mato pa hoče na sredini, ne? Jaz pa nočem na sredini, ker je osnovna postavitev bila taka, veš, da bi pol... Nija veze, v glavnem, jaz nisem hodil na sredini, Mato je hodil na sredini, jaz sem hodil tu, ne? In jaz rečem, čakaj, nekaj, jaz točno smo, kak je to šlo. Jaz rečem, vreži tu, pa ti me rečeš, ne, jaz bom vrezal po sredini. Pa ti jaz rečem, ne po sredini, vreži tu, pa jaz rečem, pa ti jaz rečem, ja, te pa vreži tu, te pa ti me rečeš, te pa ti vreži tu, pa jaz rečem, jaz ne bom rezal, če Tom že dobro železo v oko, pa bom malo ven nazaj, jaz pa nekaj vrežem, ok. Ne, ampak dobro, konec kot se mene bolj lokurat, se če me srezal brez očala, kako me srezal, ne? Ampak ni pa me pol bolj lokurac, da je Krajnca bolj lokurac, če jaz režem ali če on reže, ker njemu je hudo, mene za mene pa vseeno, ne? In jaz sem vseeno po sredini kao hotel rezati in sem bolj samo to že pa volila, ne? Celi cajt, kaj smo se bila to prepirala, na stopnicah stal, nisem se dal. Tak, mi pa smo se drla, viš, drug na drugega, ono. In pol je tom, že sem šel gor, smislo, ok, zau šel gor po torbo, pa šel domov. Ne. Ne, jaz sem tako šel, tako loček, bi jaz zašto smo jaz prišli, tipa, vjetla se točno tako, ker je tako, kako se to povedla. Jaz sem bil samo tak, če zdaj ne bo en prijatelj te brusilke, pa sem šel gor nekaj iskat, ker me je takoj, mislim takoj, jaz sem takoj bil, gori si zihar nekaj najde, ne, da lahko to vrežeš. Sem tak, tamo jaz enega bi zaklal, ne. Presedjen, ker te sem bil res tako že ono zmantran, pa tak, res sem vložil vse eno, počasi, kaj se bo zgodilo, ne. In sem tak, ok, grem za jaz gor.
pa sem hodil gor, pa sem mi tak vrej, bom jaz zato to sliko dol in sem zajedno sliko dol iz stene, pa sem šajbo vum vzal, pa sem šel dol, pa sem brez besed samo vzal tisto brazilko, pa sem še spomnim, kako me je križ bolel, ker mene so kosti bolel, jako satat, ne. In sem tisto šajbo držal, tak pred okami sem si držal, pa sem tak rezal in potem še mi je skoraj križ bek palo. In pol smo vrezali 4 kvadratke. In pol smo vrezali 4 kvadratke. Mija, pa smo stala, zrovna smo ga tako gledali. Samo v tišini. Tišini. On pa je pol tak, no in pol smo... Na srečo oba dva kosa dobili gor brez problema, ampak verjamete, ne. In pol sem šel tudi domov, ko sem vrezal. Pol šel ti domov. In sem rekel, job is finished, pa sem šel. Ja, verjamete, ali ne, to kaj, za, kaj bo za ekran so to povedati, še enkrat smo farbali. Ja. In smo še mogli gor prinesti in še enkrat jo farbali, zato ker še vedno je bilo skoraj več oranžnega tu, ne. To te rje oranžne, ko pa črne. Ampak zdaj pa je vrej. Pa tudi možno, da se zaradi tega ni vrej prelo, ne, ker nismo vrej spucali. Pa bo moja zato, ker smo tu i vuni imeli. Možno. Možno. Ampak gle, zdaj pa imamo. Zdaj pa imamo armaturno mrežo na steni. Koliko pa poznate, ko imamo armaturno mrežo na steni, ker jaz nobenega ne poznam. Jaz tudi ne. Raz nas. In bolj, koliko smo se mi prepirali, kak bo zdaj to zgledlo, če bomo mi tam vrezali, če bomo tam vrezali, ko smo mi to gor dali. Absolutno nic se ni videlo. Ja, ampak fora je bil, da prvotni plan je bil... da bi gost, tukaj jaz zdaj sedim, da tudi stol bi bil tik tu pred mrežo, pa kamera direkt v njega, ne? Uh-huh. In da bo, in če bi vrezali na sredini, bi mi dali to tako slabo na sredini skup, da bi mogli rožo veseti, ne? In bolj ni bilo kao cool, da bi on imel direkt za sabo po sredini dol rožo, ne? Ja. In kaj smo zagotovili s toto postavitijo, ki smo jo tu i milijonkrat menjali, ne? Uh-huh. S toto postavitijo zdaj, bi bilo še boljše, če bi po sredini vrezali. Ja. Ker se sploh ne vidi na kamer. To je pa zdaj živa istina. Zdaj, če bi vrezali, če bi še enkrat šli, če bi vedeli, tak ja, ne, bi. Samo ja, to so take stvari, veš, ko ne moreš tak ti vedeti. Veš, mi tega pohištva nismo videli, dokaj ga nismo sem dobili, ne. Ja. Tak ti ni, to te mize ti nisi videl, ti nisi imel nomenega feelinga, to ni bilo ono, to niso bili ono renderi nareti na milimetre ampak, natančno. Ampak pol, ko si pogledal render, pa če pogledaš zdaj tu tako, ja, veš, ko še ni bo tega skoraj identično. Ja, zdaj vi ne vidite, ker se tu so še zdaj lučijo, koli ne se zdaj. Ampak veš, ponavadi dizajneri, ko grejo, ne, delati rendere, si verjetno prej na en plac se pogleda, tako da dobijo malo feeling, ne gledam meru, ne, ampak ker veš, dizajner, ki je zdaj sem not prišla, pa mi je rekla, jaz mislila, to ful več je. Veš, tak mi pa v tome malem placu to not... Dizajner, ki sem si tako vidio, ko da imamo res dizajner, ki so... Vse imamo. Ja, pa naša tajnica, pa to vse. To, ko to gosti, ko jih vabimo, ne? To naša tajnica piše. Kaj bomo mi prej imeli tajnico ali kelnarca sva? Tajnica. Ker mislim, ne bo tajnica. Na neki način smo hostese, da smo žela ne imeli. Na pikniku. Na brez filtra pikniku. Mi, veš, bolj kot se bliža brez filtra piknik, bolj ga moramo tizati. Ja, saj res je. Kaj piknik bo? Leto stoji. Wow. Po leti. Pa kaj to bo boljše kolani? Pa da ne bo ki v gali hali. Ne bo. To se ne bo. Veče mora biti in the nature. Ker je to definicija piknik. Ja, ker kaj boš noter delo piknik? Razumče odaš. Tam bomo imeli sraj. Tam bomo imeli šotor. Pa bi gasilske. Petre. Veš, ko stane 3 ure od tega postave. Karta pa bo 3 evre. Ja, bomo mi. Si že večji minus delali. No ja, zdaj, ja, tu se za ne bi nič zahvaljeval nobenemu, ki nam je kaj pomagal pri tem studiju. To bomo pol ker bomo pol, to bo vse v tistem končnem videu. Tako da, gled, saj še je dosti zapovedati, ampak boljše, da pustimo še nekaj za video. Res je. Ne. Ma kaj prvi zgodovini je, to je bilo, da, veš, ne vem, kavče smo dobili, kako dolgo so kavče bili zapakirani, to gore? 2-3 tedna? Ja, so nekaj tega. Prvi zgodovini moj, da veš, da sem dobo nekaj, ne? Nekaj full exciting, nekaj v škatli, dom zdaj se stavo, v ful doro in nisem kuj spore se stavo. Ja, ja, ja. Ja, kaj pa, kaj pa, kaj smo se vprašali, kako dolgo mislite, da bi trajalo, če bi se mi tu noc zaprli pa to delali? 3-4 dni. Če smo 3 dni delali, dobe se na to noc zaprti, pa smo naredili toti samo finiš. Ne, ampak zaprti smo bili 4 ure. No? Ne, pa če bi res, če bi si mi zdaj res imeli hot site, pa bi samo to delali. Če bi imeli ti, bi si vzal ono, kot da imaš full time shift, ne? Pa si vzameš dopust. Ne? Koliko dni dopusta bi ti rabo, pa bi bil tu noter od 2 tedna. 9 do večera, do ne vem,
Rečem, ne, zdaj delamo ravno 12 ur, ampak jih delamo zakone. 10, ne? To može se štet. No, recimo, ja, kak dolgo bi mi, da bi to sfinširali. Ker fora, tu je bilo ful tudi problemov z materialom, ne? Ker vi morate vedeti, da mi to je vse, kaj je tu noter je, ne? Smo mi sami naredili, ne? Ja. In mi bi lahko šli vse take stvari, ne vem, veš nekam kupiti, pa je to bilo ful hitreje, ne? Ampak ker smo tudi vse posod, kjer se je dalo, valjda, da hoteli cash prišparati, ne? Je, veš, ti ne možeš zdaj nekomu reči, ej, kaj bi nam ti pomagal, pa nam to naredil, pa pa mu gušit, zakaj ni tega hitreje naredil, glede na to, da mu ti ne boš nič plačil, ne? Mm. Veš, naprimer, to te letve, ne, če nam je to za en kolega naredil zastojn, ne? Kjera zdaj? Kaj nam ni jake, zdaj pa ti bom šel to kupiti, ampak ja, tako je bilo prvotno mišljeno, ne? Ja, ne možeš zdaj ti gušit, ne? Ej, majster, kaj zdaj boš ti to naredil, ne? Mm-hmm. Če nisi izbacil pare. Ja. Sem videl zopet, da ena, ona, kako se reče? Kaj teče zdaj se? Smola, ja, smola. Še ena smola, še ena smola ja, se je spustila. Pa naj bo, so to je karakter. Drugače vse, kaj vidite, ko ni najboljše naredo, ne? Karakter. To je vse karakter. To je vse karakter, ja. Ampak se danes, ko tako ni tako švoh, spoh, na konci, ko pogledaš. A ja, tisti, kjer ste na Instagramu volili, če vam steno spustili s karakterom, brez, smo ga na koncu kar brez karaktera. Ampak se pa zdaj bo dobivalo časa. Da, bog pomagalo. To rožo moramo malo še spedenati, pa nekaj še na police gor naložiti, pa to modro še moramo malo nekaj dati gor. Uh-huh. To da modro se bo vidi. Jo, se. To da. Uh-huh. Se. To tak, lahko damo luč. Samo en del. Ja, recimo. Brez filtra luč. Brez filtra luč, Ikea. Samo luč moramo samo noter dati. To moramo še šarnico. Ja, to pa bo enkrat. Ne, da to da nazaj, ker jaz namenoval tako dal. Blue on blue to nagre, veš. Čekaj. Ok. No, vrejo, dovolj za studio, več okay. V studio. Če vam imate še kakaj specifično vprašanje za studio, kaj nima nekaj vprašanja, zakaj smo se odločili svoh narediti studio? Ja, to je ena vprašala, ja. Kaj gremo na vprašanja, to zdaj, če jo, tako daleč. Jo, gremo. On še ima kjer reke, itak je. ok, ja, eno vprašanje, zdaj nam izko vun. Ampak eno vprašanje je res bilo, zakaj smo se sploh odločili delati novi studio. In... Zdaj, ker je vse lažje. Ja, hteli smo imeti svoj plac, ker, oziroma naš največji problem je itak bil to, da smo mogli v prejšnjem prostoru vse vedno pospraviti, pa postaviti na novo, pa je bilo skoraj vse kuj nekaj, pa luči so bili v kurcu, pa odmevalo je bolj, pa folk je hodil zadnji in to. Ne? In smo rekli, za pa konec srca. Mm-hmm. Damo narediti svojo rezidenco in smo naredili. Short absolutno story and tak. A true story. In glavna poanta do tega studija je, da je zdaj bi naj bilo to vrhunsko zvočno izolirano. Res je, naj bi bilo. To, vidiš to. Ker so tisto so zvočni paneli, ja. Na stropu so zvočni paneli. Zavesa dela svojo. Na 3 metrih stene zadi 11 metrov zavese. Ja. Zatem je izolirana stena. To sta pa pač 2 gips steni, ki v teoriji za nista izolirani, ne? Ampak je vseeno toliko mali plac, da zdaj še naredi razliko vse to, kaj je tu noter, ne? Res je, res je. Tako da to je zdaj, ker to je zdaj, mi imamo top tier zvok. Imamo? Jo, jaz bi zdaj rekel, da imamo, ja. Kaj bi rekel, da imamo najboljšega v Sloveniji? Jo, imamo, ja. Naraj mi ti gledat, to so verjetno sama videla, ful je bilo vprašan, kak je bilo na Spring Breaku? Wow. Vsi 3 smo bili na Spring Breaku, je to res, ne, to res, ja. Res je. Ja. In, ampak je bilo? Vsak ima svojo zgodbo, mislim, vi dva nijate svoje zgodbe, jaz imam svoje zgodbe. Mato, vsak si svojo zgodbo piše, vedno. To je res. Je rekel, vi nijate svoje zgodbe, jaz imam svojo zgodbo. Ne, vi da imate skupno zgodbo, to si mislim. Ker mi jaz se še danes ko družimo izven podcasta. Da pa začnemo ti, če imaš drugačno zgodbo, ne? Lahko ne, se jaz nijem nič kaj tega. Realno. In kaj vas je rekel? Ja pač pravim, da imamo različno, zato pač, da se pove, ne veš. Te pa znači, povej, kak je bilo malo? Men ni bilo tako vrej ko lani, okay. Ker lani sem že bil. Sej, konec konco, men osebno se zdi, da je najboljši prvi dan, ker pač, veš, prvi pa drugi dan, ker folk prije s ful energije, ja, ja, znamo, ja. Mi pojedli tudi Spring Break, pa stari. Je šus, ja. Mm-hmm. In je šus, in jaz sem bil prvi dan 5-krat pijan, po moje, ja. Drugi dan isto. 5-krat pijan. Pol pa pač še malo zmanjkuje koncentracije, šusa, energije, mm-hmm. Vsega, ne? Pač nisi tako sposoben več, ne?
Zato je meni prvi pa drugi dan bil najboljši. Ampak ja, pol tretji, četrti, pa kaj je bil, ne vem, če sem sploh bil v šotoru, klubu. Ker pač ni tu več niti moja muzika, ne? Mislim, se nikoli ni bila za ne vem kak, ne? Prvi nama si bil v šotoru, na fehtari. To sem bil za malo, ne? Ampak bolj ko ne, sem se jaz bolj držal, veš, v naši domači kafani. Na, kako se reče... Rezidenci. V rezidenci. Na njihovi terasi. Kaj vi ste imeli, vi ste si svoj šotor prinesli oni? Baldahin, ne? Tri baldahine smo imeli, ja. Ampak so bili neki problemi, pa pol nismo. Ampak zakaj ste to imeli svoj? Je kar deževalo. Aha, dam, pametno. In je balkon je odprt malo, ampak mi smo imeli baldahin, pa... Ja, ja. Nice, ja. Nice, ampak nice. Ja, mislim, vse je bilo fajn, ampak tak... Ne vem, kaj ti narečem. Ne. Bi se moče reči spočil. Ker se v totih petih dneh nisem... Zdaj, prva dva, tri dni, ja, komod. Gre vse super skozi, ampak tak, veš, ko pa tudi ni tvoja muzika, pa to. Pa zdaj, če sem jaz pet dni tam na balkoni, pa pijem. Ne vem, no, ni za to neki dopust, veš kaj mislim. Ja, to definitivno ni bil dopust. Mantra, to je samo muka. Ja. Ampak ne, vse je bilo vrej. Pa malo se skopaš, čez dan se dogaja tudi dosti. Ne, to, tako si rekel, to da je prvi dan, to se spomeni, kak je meni na maturanske, meni snemalec, ko to te after movie je delo, ne, rekel, ne. Da on, ne, on samo, ko je prvi dan, ne, pač prvi večer, ko je to ti prvi party, ko priješ dol, ne, da on samo gre, je celo noč tam, pa ostavlja noči, pa se samo pojavi, da zgleda tako, da prijeti. Ja, zato, ker dobiš prvi dan čisto vse posnetke, ne, kaj hrajiš. Ker se prvi dan, veš, folk ono brutalno vtrga, celo noč so tam, ja, vsi ne. Ostali niso vedno proslabši. Se zadnji dan spoh nija smisla, kaj snemaš, ker nemaš več dolgo posnetka, ki bi lahko šel v, veš, dvominutni aftermovie. In je rekel, da to samo greš, si celo noč tam, prvo večer, pa to, ko se tam pojaviš, pa malo toto kamero vklopiš, veš, da dobiš, da pohakljaš to te dnevnice. Ja, nekaj, res, pač prvi dan je vseeno prvi dan, ne. Pač štartaš že ti, ne vem, s kombijom, z avtom, odkot pač štartaš, se ga že po poti ti natreskaš v pičko mate, ne. Petkrat pijem. Ja, sem vozil dol. Ja, razen to ti kaj vozi, ne. Ja, sem tudi vozil dol. Razen to ti kaj vozi. Ampak ja, pač, ko si v avtu, tam se ga natreska, zdaj priješ dol, spoh ne, ja vem, če sem se check-inu ali se nisem, tam vem, da jem prišel osebne, sem nad isto osebno in najenkrat smel sobo. Tak je da osebno. Super, smel sobo, sem se vse odložil, kaj bo šel spati, da se ima stri... Pah, daj, dalje, grem dalje. In greš dalje, piješ, folk prije okoli, pač, ker je to taki kompleks vse skup. Greš šotor, še tam nekaj spiješ, greš nazaj, še dalje piješ, pa te greš končno spat. Smo pa imeli foro vsako jutro, ne? Ena in isto zgodbo. Zvočnik, en od vuni, ni bil naš, nijem pojma od koga, pune na glas, ali je bila iPhone budilka, ali je bila ono, ustaj vojsko, pa še nekaj take so bila. In veno, celo jutro, po moje od 6 do 8, pa so šte oni še spat. A ja, oni so ob 8 šli spat. Po moje, takrat se je vglasilo. So to se nam ni dogajalo, ker pri nas je vseeno plus večer bilo tam koliko toliko tiho, ne? Oziroma vsaj toliko, da se lahko... Kao, vseeno, ne znam, kaj bi, mislim, ja, ne, mirna pač cona. Pač verjetno nas je bilo manj, kot pa je bilo vas ne. Tam, ne? Ampak vse načeloma, čez dan ni bilo nič kaj mirnega, ne? Je vseeno bil šus vse posod, ampak je... tak ja, zdaj tako zvečer, če si bil zdaj enih petih nazaj, te res ni bilo nič. Razen... Ja, enkrat vem, ena kolegica rekla, one so bile v drugem apartmaju, da tam pa je bilo. Da tam pa je nas jutraj tu in kao, majster, veš, so tehno nabijali, tehnažo do 8 zjutraj. Ja, mi smo imeli ene tehno poleg, veš. Pač, ful bi rad to razumel. Kaj je to, tehno? Ja, pač, ker veš, mi smo imeli malo slovenske, malo Balkana, malo tak, veš, vse, ne? Ampak, da pa 5 dni v eno si tam, pa tisto... Pa. Kako je zakaj se ga pa tak? Tak pa to ali? Vedno nekaj, veš, tak. Pa 5 dni vedno, pa čist isti šus vedno. Ampak veš, tam se ni vstavilo. Mogoče, ko se šli spati ob 8, pa se bolj zbudili ob 9, dalje akcija. Isto. Za eno uro se šli spati. Ne, čist razumem tega. Ampak dobro, sej... So še druge stvari tu zdravom, ne, kojih jaz tu i ne razumem, ker še nisem sprobal, veš kaj mislim, ne.
Ampak vseeno. Pač, če je človek normalno trezen, pa ni zdaj ne vem kak pijan, ne vem kak te gre to skozi. Ne razumem, kak to nekdo posluša v službi. Samo jaz si dam, ker meni je cool, če je monotono, ko delam. Pa kaj zdaj ne reda nekaj lofi, hip-hop miksa? Pa. Samo taj ti se pa prešvoh, ker včasih mi je fajn, če moram biti malo bolj tak energized, ne, da boš nas tako... To je, ja se strinjam, tako imaš neki, imaš dobre, Spotify ima dobre, ja. Techno work mixe imaš. Ja, to ja, ja techno work mixe, ampak ja, ne, veš, ko... Ja, samo ne poslušal, ono šusa. Unicorn i rape, ne, ko si ne, to... Ne, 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 tisto je drugo, tega ne poslušal. Tega, ti imaš ono, ko je tak pač, tak, tak full easy techno. Easy techno. Je pa tako, veš, ko je samo taki, taki melodični. Ko je ono, ja. Tako da bi poslušal mešanice, ja, nekaj tehno misliš, pa lo-fi, ko sem tak... Viš, isto ko lo-fi, je, ne, taki samo, bici, ampak sem bolj na prvo. Zgubla se, veš, to ta dubstep, pa da. Mislim, ker kuj vse je tehno. Kaj spoh je dubstep? Zdaj smo nekaj kaj dubstep. Skrillex. Ne, ampak, veš, ker pač ja, vse tega pač jaz ne vem, ful je nekih različnih žanr, ne, ker ni vse tehno. Ampak jaz to vse štejem po tehno. Ja, ker, ja, ok. Nekaj misliš, ja. In meni je tehno kurac, ne? In pač tudi vse, kaj ni kurac, tudi po meni štajem kot kurac. Torej, jutri na Škisovi ne greš na tehno odr? Ne. Oziroma, kaj ni... To je veš tisto tako, da vsi Arabce in tudi te dajo veno žogo. Ja. Aha, tako si reče, da je teroristi. Tehno. Ja, na, kaj pa je bil tvoj najljubši del? Ampak jaz tega ne, mislim. Moj najljubši del... Pa kaj te, meni je bilo cijega, to je fajn. Meni tudi, ker meni, meni, to, meni je to bilo, pač, sve načeloma, veš, isti organizator, ja. Kot smučenje pa to, ne, in je pač ono... Vajbaš. Ti nekam greš, kjer je ono popoln odklop za določen čas, ne? Mm-hmm. Veš, pa vsi so, veš, no meni ono... Ne, veš, ker ti zelo lako greš tu v Ljubljani, ne, pa veš, boš srečal neki folk, ki, veš, bo rekel ti, jaz moram domov, ker imam naslednji dan nekaj, ne? Mm-hmm. Veš, tam ti do mene reče, jaz imam naslednji dan faks, ne? Ja. In je, veš, ono, par dni si neki... Zdaj ti do mene namre reči, veš kaj, jutri se hitro vstanem, tako da ne, moraš biti k meni. Ja, ne, ne moraš biti k meni spati, ne. No, veš ti ono... Samo, šus, samo gaz. Štiri dni. Samo edino, koliko dni je to trajalo? Kaj je to, pet? Pet. Ampak štiri noči. Nedelja, ja. Ja, se to je cool. Recimo. Jo. Ker, ja, ne, se. Moram. Ampak ne vem, zdaj sem malo tako razmišljalo. Ho, kurc na nekem Balkanu, evo, pa je lahko bil en mesec, po moj. Mislim, ja, sej, ja, kurc, ne, ne, ne možeš zdaj piti vsaki dan, ne. Uh-huh. Ako pač bi mi bilo, ne vem, ne vem, ne znam opisati, no. Pač ne, ja, ful poslušam, zdaj nega ful slovenskih pa to. Zdaj mi tam bilo mogoče malo bolj fajno. Ja, veš, da če ti je muzika bolj tak, ja. Če ti je bolj tuje, te vola... Pa že tak, vreme, tu je bilo v kurcu, čisto. Ja, vreme, samo... Ajde, ja. Ker zdaj, ko se spomnim, veš, na prejšnjo poletje Balkan, veš. To je bil najboljši štiri dni poletja. Poletje. Ja, sej. Pač sam sonce. Samo seba lani se tudi imeli, če se v polovri hodili okoli lani. Nismo skoro nič. En dan mogoče, da je bilo malo bolj razlo. Drugače pa sem jaz brez majice hodil okoli. O. Ampak ja... Meni je fajn, ker je ful poceni to ti event. Ja. Kaj je bolj elaborate, ali reči ne? I don't elaborate. Ne, ker jaz vam drugače eno vrhunsko check-in zgodbo, samo je najmanj povedati. Pičko, ker to reči šparjamo. Kaj je tudi ne brezimensko? To lahko mogoče... Vse v teoriji bi lahko brezimensko povedal. Ja, če bo njim vrej. Komu njim? Ja, to tem, kaj jih boš omenil. Že pa nem novega omenil. No, pa no, pač prej. Dobro, gledam, jaz... Pa oseba X, ne? Oseba X. Ja, ne? Prije je ta... mi ja prijema dol, ne? Ali pa to zdaj je tako full obvious, se zdi, kot da je bil Tomža, ni Tomža. Ne, to povem, da ni Tomža. Ali pa ni Tomža. Ne, ampak res ni, ne, ker veš tako, kako sem rekel, da sem jaz pa neka oseba prišla dol, pa da se zdaj mi menimo, da smo mi ja bila doli, ne? Ne, samo tu je veš Tomža, sam pelo, pa ti si sam pelo. Ja, se ja, no viš, tako da veš, da nisva mogla, ne? No, no jaz imam dobro check-in zgodbo, ne? Fora, jaz in oseba, kolega prijema dol in, pač, ampak je kolega, ne kolegica. Kolega, ja, moški. Ja, dobro, ker kolegica tak, tega ne mogla pulofniti. To se diskriminira žensko. Ker to je bil Goggins level move je to bil. Goggins level move. Ne, heca se, ampak ti znaš za druge metafore. No, v glavnem, ja prijema dol.
ta oseba nima zapesnice za ta event. Okay. Jaz pa imam. Na srečo. In ja prijema tja in ja mislila, kako se ima zdaj pač malo vuni sparkirala in šla mimo rampe dol, ne? Na easy, s torbami, ne? Jaz bacim torbo gor, on baci svojo torbo gor, mi dva grema. Mem, jaz šetama in že tam pri rampi, oni vratar, ko je recimo, da temu tako rečemo, ne? On ognco odpre. Dobar dan, kam pa? Tu dole, na spring break, ne sedaj, tu dole, ne bi to, ne. Pa on tak, ja... Je bil Slovenec? Ne, Hrvat je bil. Ja, pa rekel, kam pa? Dobro, <daj. Pora. laughs> pa je rekel, kam pa? No, in on tak nama pač zapesnice, ki so, ne? Pa mi dva nimamo še jih, ker smo zdaj komaj prišla, imajo jih kolegice dole najne zapesnice, ne? Pa on že tak, sem že bil, da bo tak rekel, super, te pita do kolegic, pa ti vama da zapesnice, pa on tak... idita na recepcijo pač prevzeti svoje zapesnice. Ne? Jaz pa takrat njemu nisem tam začel govoriti, ker jaz nisem vedel, če je moja zapesnica še na recepciji, ne? Ali jo že ima kolegica, ki bi mi jo naj vzela. In jaz grem na recepcijo, prijem tja, dober dan, pa onemu povem, kdo sem, on tak pogleda, pa me ne more najti, ne? Ne. Ker je kao on mislil, da sem se jaz prišel v sobo check-inat, ne? In potem jaz njemu povem, ne, da jaz sem že v neki sobi, kjer so že noter folk, ne? In on, a ja, kako pa ti, da te pa grema pogleda, to te sobe, ki so že vzete, ne? In ne. Pol me on najde in mi reče, ja, da so one vzele mojo zapesnico, ne? In grem jaz ven in jaz to onemu razložim, da so nama obema vzele zapesnice, ne? Ker on pa spoh nima zapesnice, kolega, ne? In sem jaz že mislil, mi nas smo saved, ne? To bo zašlo skozi. Pa on tak, okay, vrejo, super, idita, ne? Mi ja grema naprej, tam prijema dol, mi ja smo že sproščena, že vsak svoj pir v roki, ne? Bami za vogala in za čošaka. Varnostnik. Ne. Z marelo, tak si jo vrti v roki. Kam, ne? Kam po veci? Pa mi ja isto pa še njemu povema, kaj se je zdaj ravno gori zgodilo, pa da grema dol. On, ne. Naj vama kolegice prinesel zapesnice do sem, jaz bom z vama tu počakal. In jaz kličem, kolegico, ej, bi ti nama prinesla najine zapesnice, on stoji zraven mene, ne? Bi ti prinesla najine zapesnice, ker naj varnostnik zdaj ne spusti tu mimo, pač obema prinese, jaz tako izpostavim, naj obema prinese. In pol, ona gre in nama prinese obema najine zapesnice. Dve zapesnice. Kako? To so pač detajli, ki jih ne moramo razkeriti tu, ne? In jaz si dam zapesnico gor in on si jo da gor. Ampak to varnostniku ni bilo dovolj, ker smo zgledali očitno malo fiši. In on reče, pri zdaj ti z mano nazaj na recepcijo, da mi dva preverima, v kjeri sobi ti si za to zapesnico tvojo. Okay. In pol on gre in mi dva tako grema in jaz zdaj razmišljam, tako jaz grem z njim, mene načeloma ni imelo nič za biti strah, ne? Ker jaz bi zdaj šel tja not, povejo, kak mi je ime, bi oj povejo, v kjeri sobi sem, pa je to, ne? Fora bi je blada kolega, pa če bi on povedal svoje ime, ga ni v nobeni sobi, pa bi že mi imeli problem. Ne? In greja mi na not in ven ta kolega tik predno se prijema do recepcije, reče, joj, halo, jaz sem pa, ker on pa je rekel, da ima mogla osebne pokazati. Jaz sem osebno v avto pozabil, daj mi ključe od avta. Yeah. Jaz njemu dam ključe od avta, on gre v avto po osebno. Ta čas grem jaz hitro noter, tam na recepcijo, oj, varnostnik z mano, toliko da nisem več onoga bil aretiran, veš me za roko, toliko da ne drži, ne, gre z mano tja, jaz mu dam tja gor, oj, sem hitro vtipka noter, vse cool. Pa se varnostnik tako samo vpraša, tako, okay, kak ti je ime, pa on reče, kao Miha Krajnc, oj, pogleda gor na moje osebno, vidi, da je Miha Krajnc, reče, okay, vse super, kak pa je ojemo drugemu ime, pa kolegica hitro reče ime od enega drugega, ki je v sobi, ki ga ni bilo zraven. Ne vem, Joža. Ja. In ova reče, Joža. Pa ovi varnostnik pogleda ovega na recepciji, pa ovi pogleda, ja, res je Joža z njimi v sobi. Pa samo varnostnik, se iskreno opravičujem, ampak pač mogel sem preveriti. Ne. Pač treba je bilo preveriti, zdaj, če ni nobenega problema, ni nobenega problema. In mi gremo z varnostnikom skup vun in ovi kolega ravno dol prileti, pa mu, ta čas pa moja kolegica napisala, da ti je Joža ime, ne? Pa ovi samo prije, pa tako samo, tak samo pokivamo za varnostnikom, pa nas je skozi spustil. Tako da to je bil masterful play. Od njega je to bil master play, ker sem bil tako ono, veš, nismo mogli nič, nismo mogli nas komunicirati, nič, ne, ker bi varnostnik zraven. Ja, pa kolegica je tudi bila klač. Ja, kolegica je tudi bila klač, kolegica je bila, ona bila najbolj klač, ker je prinesla dve zapesnici, pa še si izmislila ime od onega, ne? Ne, to je bil, to so bili big klač moves. Ja. Oh, very crazy moves. Yes. Imam pa tu eno zgodbo, ko tu nam izpostavilo imena, oseba Y, torej zdaj. Malo pred porečem smo ful mogli hcat. Ne vem za kaj. Ne? Ful hcat. In gremo te hcat. Pa tak, jaz čijem, pa vim, pod mano, to se še spomnim, pod mano je bil taki prepad.
ki pa ste te... 4 metre dol na pesek, okay. Ne? Smisla tako ono, veš, kot da bi čez črni kal dol pogledal. Ne, ne, ne. Tak prepad, 4 metre pa pesek dole, ne? Pa jaz ščijem, pa kolega ščije, pa še en tam ščije, ne? Ščijem. Ma enkrat, ja se prav sporim, če sem čuda, se nekdo, ali nekaj, ali sem se samo jaz obrnil, pa onega sredinskega kolega več ni bilo. Mislim, v glavnem, ni ga bilo, ne? Jaz se počijem, grem gledat in ga vidim gor, kak pleže in si se ga prepadal dol, mesec vrat si so že pijani, ko mine, dol je palo, tu celi črni po praskam vsega, kaj si dodilo? Jo, pa, da so, mislim, prepad, ampak dobro, jaz smo 4 metre, pa to njeme 2 metra, recimo, ne. Ampak se dol skotalil v pesek, lepo. Ampak dobro, še ena zgodba. Prepad je. Ja, ne, ja, vrej je bilo. Pa ga vrej je bilo. Vrej je bilo. Ponovljivo. Mogoče. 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 Kaj si še ti rekel, mi se imamo menili o Spring Breaku, pa o čem še? Pa relationship police bomo. Relationship police? Ker nas je bilo nekaj vprašanj na to temo. Sicer ne vem zakaj. Zakaj, hvala Bogu, ne? Ker je to nekaj galavo debatiraš. Ja, ampak komu da misliti, da imamo mi kaj več tako gleda to, da je kakaj za nasvet, no to mislim. Ampak bomo že nekaj nakrampali, sve smo še skos. Daj ono relationship prvo pre mene. Ja... Za krajnca. A ja, če je krajnč našo fanta. Nisem še našo fanta, zato ker iščem punco, ne. A punco iščeš? Ja. A ti iščeš prav punco? Ja, ker nisem pa, gej. Pa veš da, če nekaj ja, iščeš ne, aktivno. Ja, ne, hoto samo izpostavi, da nisem gej. To sem hoto povedal. Okej, okej. Mato, ja, zdaj že mislim prvi relationship. Lesson, dat, ne. Tak ne smeš iskat punce. Okej. Okay, čakaj, malo sem, da najdem. Aha. Kaj preberemo ime? Ne, dajmo ne prebrati. Kako gre ste fanti čez razhod? I just don't get it. To je vprašala. Ena gospodična. Ja, ampak kaj, veš, ker jaz osebno zdaj, ne, še nisem imel več full, kako bi rekel, heavy razhoda. Uh-huh. Ja, še sploh nisem imel razhoda. Ja, ampak ja, torej... Je krenica nekaj, kot če to svako meni. Ja. Ampak ja, ne vem, lahko povem, kaj dosti fantu tu je na reji. Povej. Kaj se jaz mislim, dosti fantu tu je na reji? Povej, ti samo mi govorili, kaj mi mislim. Ja, ja se ponavaj to govorimo. Ja, ja. Vemo ja, taknične, ja. Ne vem, meni se zdi, da bi večini se veš bolj bottlaš up feelingsa. Uh-huh. Sebi not, pa pač greš dalje. In to rešuje s tem, da piješ. Hojiš fitness ali piješ. Ali, samo mislim. Kaj ne, to pol nekaj vem vdari. Enkrat ziher. Kaj ni kao ono, mislim, ne bi vedel, ampak tak sem videl na socialnih medijih, da dosti krat pišejo, da veš, je prvo puncam full ball bad, pol čez čas pa ja, puncam good, pa je phantom bad. Ja. Ker ti od zadi pride, ne? Ja. Ma kaj pa za ti? Ko si že imel 20 razhodov. Jep se, tak je rad, man. Tak je rad. Ma. Ne, lock in. Daj, li. Ma, ja sem imel enega, samo je bil 9. razred. Ali prvi letnik srednje. Ja, takrat je bilo men full bad. Takrat sem skoraj umr. Ne? Ne, samo se res, takrat sem res fajn. Takrat je bilo res bad, ne? Ja. Se tako, saj gledaš. Ja, se tak je vedno. Ja, tak je vedno, ja. Se skozi tak. Ne, veš, ja. Ampak... Kak si, kaj si misliš zdaj, kaj pač, zdaj? Itak, veš, neka 9. razred, veš, tak, pač kaj boš, ne? Je rekel, jaz to umrsko. Ne, sam tebe bi res, tebe bilo res. Tebe bilo res bad. Ampak je tak, veš, s sajtom itak pač vse mine, ne? Ja. Tak da, koliko je tu zboh zdaj na svet? Ja, se to ja, ni na svet. Ona sprašuje... Ja, kako gremo? Pa sad smo zdaj v bistvu že dali odgovor, ne? Ja, kaj, na, kaj naredijo po BC, ne? Ja. Samo daj mi, če bo to gospodična zadovoljna z našim odgovorom. Ja, ne, samo v bistvu smo mi nje dali odgovor, ne? Ker zdaj, če bi mogli mi sklepati,
je verjetno ona, recimo, ne, se ne, ne napravim, da je tak, ne, ampak zače ona to šla sem napisati, ne, je mogoče ona imela pred kratkim, ali pa kdaj razhod. Mm-hmm. In je bilo, se je ful zdi mogoče, da je on kar tak. Ja, da. Nje je bilo ful bad, ja. Zdi pa se ji, da njemu ni, ne, mm-hmm. bilo bad. Ja. Kar pomeni, da je v bistvu cela njegova maska, ki si jo drži pred obrazom, uspela. Ker to je celi point, da daš ti njej misli, da tebi ni bad. Ali pač. Ali pa ni. Ja. Tak. Kak da misliš? Ali pa, v večini je... primerov bi lahko rekli, da je to neka maska, ampak če to bo ugotovila čez čas, ne bo zdaj v tem momentu. Če, gled, zdaj vseeno samo... karikiramo, ne? Ja. Kaj zdaj se njej spod dogaja, ker to smo zdaj vse zmislili. Ja, ja, bi smo vrlo stvarili eno situacijo. Ker koliko ona smo stara? Veš, ker če ona ja. Stara 25, ne? Mhm. Kar vrde ni. Bi bilo drugi odgovor, ko pa zdaj, če je stara 16. Ja. Zakaj? Ampak ona nas ni vprašala to, kaj smo zdaj mi zmislili. Zato, ne, ker jaz mislim, da tak, to te zveze, ki so tak v ful mlajših letih, ne, se ne smejo jemati preveč resno. Pa ne, ne jaz mislim, da jih, recimo, da, da imam jaz sina, pa on star 16, ne, da ga jaz njega jemljam resno, pa njegove punce, ne, ampak ti še pri takih letih tak si totalno nerazdelana neka oseba ne? In nimaš pojma, spoh kaj delaš, pa kaj bi ti rad bil. In je tako kar malo pointless, zdaj spoh. Veš, jaz si lahko dam neki nasvet, kako bo ti zdaj trenutno neka akutna bolečina šla mimo, ne? Recimo, ne? Ampak to moraš tako sam predelati čez sajt. Inak čez 2 leti vidiš, da si čist druga oseba, da je to bila oseba, ki spoh nilo za tebe, ne? In je tako malo, ne vem. Spoh pri takih letih, pač... ugotoviš samo, da pač enkrat ti klikne, a ja, ok, to je v bistvu bilo zdaj kujnike. To je zdaj bila glupost, da sem se jaz spoh sekiral zaradi tega. Zdaj mogoče več ne je tako bilo, ne? Ja, zdaj... Zdaj zihr ne je tako bilo, po mojem. Ja, čeprav Messi je, kaj ni on tako skup za svojo od 16. leta ali 14. Pa se Dončić isto. Enim to rata. Ja, samo to sej. To se sredki primeri, ne? Pač... po moje. Ne vem, če to vse tako lepo tako prikaže. Ja, veš, da ne, mislim. Verjetno ima kakaj ljubice. Ne, ne. Verjetno ima kakaj ljubice. Ne vemo. To je za ne bi neke... Tako da ne, pa kaj se jumpu to conclusions. Ne. Ampak nekaj, kaj si ti rekel, da bo ona to slejko previdla? Če ima masko za gor. Pa če se videla. Dela, ko da mu ni, ampak mu je v bistvu. Ja, jaz pa je najbolj zdaj rekel tak, se boš videla, ne? Ja. Ampak jaz bi rekel, da se spoh nema več ukvarjati s tem. To je ta, tak, ne, ampak zdaj, če ona je full bad, da njemu ni bad. Bo pol, ko več njej ne bo bad, njemu bad. Bad. Če mu je res bad. Veš, kaj mislim? Bad. Bad, ne. Ampak ja, to so kar, to so težke teme. Res je težka tema. Ampak je veš tak... Ampak ni dovolj podatko za to tema. Tako malo je tako bedno, da ti nekomu samo tako rečeš, ko je tako mlajši, ja, veš kaj, ne, se sekira, ne, ker ti tako nikoli ne pomaga. Samo da... Ker vem, kak je men bilo takrat, ko je men nekdo rekel, pusti, ne, se sekira. Dober nasvet, daj se to čim več pogovarjati z svojimi kolegicami. Ali pa kolegi, ali pa z mamo, ne vem, komu pač zaupaš. Točno to je tak. To je let dobro. It out, let it go, stari. To bo je res, to bo je res. Mi se samo že... pozavi. Ja. Jaz mislim, da jaz sem že prišel do te točke, ker sem imel problem s tem, da nič ne dovoljno povem, da pač če me kaj jebe. Zadnjič mi je nekdo rekel, da se mu zdi, da je Mato grozljivo ponosen na to svojo čustveno zaprtost, ker jo redno izpostavlja na podcastu. Da ti vsako priložnost, kaj jo dobiš, to poveš, da ti namenemo, ne poveš, tako da je malo sumljivo, zakaj ti to tokrat poveš, ne? Ja, no, ampak kaj hočem zdaj povedati za osebo, ki je krajnice to povedala, da sem prišel čez to, da povem, kaj me jebe v tistem momentu, ko me jebe, ne eno leto potem, ko me več ne jebe. Komu ampak pa? Zakaj je to bilo, si tu jih vprašaš, ne? Ja. Mogoče sem jaz bil komaj takrat dovolj samozavesten, da sem sploh lahko. Komu kaj takega povedal, ne? Res je. Res je. To je pol... To je pač 100 ljudi, 100 čudes. Vsak drugače deluje. 100 ljudi, 100 čudi. Še boljše povedal. Ja.
No, daj ti, če si dober moderator, bi začel moviti naslednje vprašanje, pripravljeno. Kaj smo že zaključili? A ja, koč pa še, misliš, še imaš kaj, jaz nimaš nič. Meni se zdi, da smo, ali nismo, ali kaj še imaš. Je, kaj fora, veš, smo mi zdaj rekli, da so to te zveze takrat take, ne? Uh-huh. In da basically vsi, ko smo starejši, ugotovimo, da je to pointless. Ne, da je zveza pointless, ampak da je sekiranje za to pointless, ne? Uh-huh. Pol zdaj... Pač ne, ne da, ni ne da je pointless, ampak to se ti mora zgoditi. Ja, ja, no, ampak veš, te za mine moramo zdaj davati na svetu, ne za take stvari, ja. Si pol sam rekel, da ti to ne nič pomaga. Ampak je bi to ne? Na svet, kaj je povedal. Čim bolj komuniciraj to s svojimi, z osebo, ki ji zaupaš. Če pa ja. Je bila tisto, kaj si šel na razen, edina oseba, ki si zaupal. Jo, te pa si vsrast. Te pa si malo v dreki. Ti si pa prijatelj, ne? Ok, še eno to temo. Koliko časa ne bi trajal ta talking stage / situationship predne sta official? Uf. To pa je zdaj, ko smo neki ameriški podcast, veš, pa zdaj to klipamo. Pa bomo to zdaj, veš, to je clip wordy zdaj. Mm-hmm. To bomo zdaj si izrezali. To se v meni osebno zdi, da vsaka, da se vsaki sova zgodba piše. To sploh, mislim, so zdaj neke omejitve. Pač ja. Ja, ne vem, ampak... Zdaj, če si ti v 10-mesečnem talking stage-u, te je tu nekdo boljši. Dobro, talking stage-u. Kaj zdaj talking stage-u? Zdaj se videl samo po fonu menita in je to to? Ja, ne, to moramo prvo vrednotiti. Ker to je, to sem ja že slišal ful, veš, ker eni je že tak... Okay, kaj grejo faze? Povej mi faze do zveze. Koliko jih je? Faze do zveze. Ja, okay, prvo... Ja, za tako debato jih moramo zdaj vrednotiti, ne, zdaj, že se nijemo in zameniti. Ok, te... vunjo zahaklaš, gre ta seksa. Ja, dobža. To je šlo dobro. Tom že v svet. Ja, to je prvi fejs, veš. Ja. Eni so veš tako, da menima se ful dugo, veš, Tomža pa tako, da vunjo zahaklaš. Ok, zdaj lahko ovrednotimo najbolj klasične faze, ne? Torej, ja. Nekoga spoznaš, greš na... To je prva faza. To je talking stage. Ja. The talking stage, zakaj bi talking ampak stage ampak talking stage je tudi, da greš na zmenek vun. Ja, no, no, ampak... Glej, reci, jaz zdaj sploh ne bi omenil talking stage. Če pa zdaj sam... Čakaj, to je zdaj vprašanje, talking stage, ne? Ja. Ampak zdaj prvo moramo faze naštevati, ne? Uh-huh. Torej, ti nekaj spoznaš. Greš na par pijač, ne vem, kaj pol... Greš k njej domu, ne vem. Ampak to je že... Kako jaz povem moje, pa pol bouncnemo. Oh. Ok, da. Jaz mislim, da bi to šlo, recimo, je, spoznaš, talking stage, dejtaš official. Če še hočeš biti pizza iz lasti, okay, še daš tak, med ne. Dating pa official, še daš nekaj, ko nekako obesedijo, da je to exclusive situationship. Okay. Veš, da si exclusive, ne, da nijaš nomenega drugega, yeah. Ampak nisi pa official. Veš, ampak to je bullshit, po mojem mnenju, ne? Uh-huh. To ne vem, kaj to pomeni, da si ti ekskluziv, ja. Nisi pa skup, ne, to, kaj je to? Je ta... To... Malo kontradiktorno, ne? Ja, ja, ja. Ja, mogoče ni. Zakaj ne? Mislim. Ker vsak ima svoje zgodbo. Vsak ima svoje zgodbo, a okej, okay, ja, možno, ja. Okej, okay, ja, ne, vse so situacije tu, ja, okej. Okay. Teba recimo, teba še damo za to noter, okej? Okay? Torej imamo, se spoznaš, talking stage, dejtaš, samo kaj je dejtan, ja. Ker jaz če bi rekel dejtanje, bi že rekel, da si skup. Dejtanje. Ja, ja, samo jaz pa, ko sem rekel besedo dejtanje, smislo v onem smislu, ko veš, ti spoznavaš osebo tak, da hojiš na dejt. Ker mi smo zdaj, jaz sem zdaj v totem svetu, ki smo v toti debati, ne, smo v takem, da ti zdaj ne moraš ono, ker babe, tako jo je rekel, jo vuni spoznaš, pa jo rukneš, ne. Ti moraš babo pelat na par dejto, da lahko bolj vidva progresivno mata bolj intimna druženja, kjer lahko bolj prije do nečesa več, ne. Ja, čakaj, zamo. Samo tudi viš, odvisno, kako izgledaš. Toliko je, zdaj to nekih metrikov, mi so nismo... Sej to, damo, zato, jaz sem čisto v začetku povedal. Ja, ker, vsaki veš, svojo zgodbo piše. Kaj je zdaj... Lahko talking stage traja 2 leti. Ne, samo, to nah ni talking stage, stari. Ja, sej. To, ni da, talking ona, stage. Kako Gen Z debata je to, stari. Ne, pa čakaj malo zdaj. Pa to goviš tam manj, pa same meške besede. Vse to je fura, ne, to je fura, ven. Ko ti začneš neke, veš, davati v neke škatlice, ja, to je to, ja, to je to, ja, to je tisto, si že malo zajebil. Ja, ne, samo dajmo si izmisliti primer, ki po našem mnenju neka najbolj
straightforward struktura, ne, kak gre ponavadi, pa je samo z tega, ker jaz mislim, da je več folka, ko se, ne vem, tako veš, da ti nekomu slajdaš, pač zdaj za današnje čase, ne, slajdaš, krita na pijačo, ne, manjkrat je, ne vem, res, da se vrni spoznaš, se butneš, pol pa, a pa tudi ne. No, gledam. Popa slajda. No, ne, to je definitivno manjkrat. Ja, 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 to ste. To je zdaj, to zdaj skoro argument, nared, da se večkrat zgodi to, ne, zdaj tak, no. Ne ja se. Ja, ja, no, ne ja se, se ja se, ja. No, in zdaj, ko si rekel, da lahko stara, traja talking stage dve leti, dobro, to si zdaj rekel, talking stage, jaz zdaj ne, mislim, da si ti po fonu meniš dve leti. Ja. To pač nekdo res nekaj jebe nekoga, ne? Uh-huh. Ampak ne to besedno. Maš ti telefon pri sebi? Mam. Daj napiši Talking Stage Urban Dictionary. Da vidimo, kaj nam internet pove, kaj je Talking Stage. Pa se to, stari, to jaz pravim. Ko začneš ti predalčkat nekaj, pa to je ono, to je tisto živ kurc. A to se zdaj hoče izogniti debati, ker je on v Talking Stage. Ne, nisem v Talking Stage. Ker ne vem, jaz osebno za sebe, nikoli... Ti še nisi bil v talking stage. Ne. Ampak nočem nekaj ovrednetevat. Samo to pa malo tak napisano. Yeah, neče se jaz tega držal. When two people basically flirt and start feeling each other and they are just slowly getting into a relationship. You know, to je talking stage. Mate, I was watching your kangaroos, mate. Viš pa sraskal sem prvi, ne? No. To je verjetno, ja, to je talking stage. Ja, to je talking stage. Okay, okay, okay. Ker mi imamo talking stage do bezidno talking stage. Ja, okej, okay, ja, ja. To, čakaj. Ker čakaj, ja, tako, si poveo, tako si zdaj ti poveo, ne? Jaz dobro točno tak gre. Uh-huh. Ampak čakaj, jaz za dobro razsvetljenje, kao ona v bistvu nas sprašuje, pa se zdaj malo glupo počutim, da smo zdaj rabili 15 minut debato, da smo tega ja, prišli. Ja, sem to je zdaj pogrunta. Ona nas sprašuje, kak dolgo ti hangaš, preden rečeš, da si official. Ja, in hanganje, šteto, dejti... To je vse noter. To je ono, treskanje, midva, kajkoli. Pred, kako dolgo mora trajati to obdobje, preden si ti ono, ej, to je moja punca. Ne rabi trajati. Lahko pa traja. To je valj. Okay. Koliko si star? Ker to je spet, ne? Ne, stari ne moraš reči, ne moraš reči, kako dolgo to traja. Ja, dobro, ampak veš, pri 25-ih, ne, nekdo, ki bo pol leta nekaj muto, bo ta zihr pogruntala, čekaj, ma, veš kaj, zdaj nikam ne napredujem, da ima to staviti, ne, pri 16-ih pa lahko ti po dve leti to vlečeš. Glej, nikam ne napredujem, zakaj? Se pogovarjata? Ja, samo... Veš, koliko metrik je tu poleg? Samo jaz ne je tega tako kompliciral, jaz tu z njim strinjam, veš, če ti nekaj mutiš, je nekdo muti. Ja, no, in nekdo ne muti in pač ti njemu rečeš... Halo, butl, mutiš. Ja. Kaj boš zdaj povejo, kak je, ali ne boš povejo? Ja, ja, no, ampak ona pa te spošuje, kdaj boš pa ti to rekel. Ja, ko več nisi pička, pa boš prašal, ja, to, no, kaj hočeš vejeti. Aha, no, ja, ampak mi, zdaj se mi pogovarjamo, kdaj je, kdaj si ti, te pa tak, kdaj si ti prehiter, da to vprašaš, pa kdaj nisi. Veš, ker daj samo, daj samo vsak vrši cifra, pa moraš vrši cifra. Če si prehiter, te očitno ni bila za tebe. Okay. V meseci. V mesecih. Jaz bom rekel, ker jaz se res ravim malo dlje, ne, da spoh se odperem vse pa to, ne. Jaz bi rekel, da je za mene prehitro pol leta. Je prehitro? Ja. Nekaj pa je pravočasno? Po mojem tak vse, kaj je pol leta. Okay. To bi že šlo. Ampak to pomeni, da smo aktivno vlazaj, pa pol leta je že tudi malo, malo star. Malo, malo? Ja. Kaj ne, a ti o sebe v prvih 15 minutah začutiš? Ja, jo, okay, samo, mislim, ampak veš tak, ne vem če, ker jaz res tak, jaz sem ful pozen s tem. Meni se samo zdi, da jaz tak bi dolgo vleko, ker pač ne upam reči. Jaz rečem, da je to, to je, ful je to tudi odvisno, koliko časa preživljaš skupaj, ne? Ja. Ker zdaj rečeš 6 mesecov, vi se družite enkrat na mesec, ne? Je mimo. Ne? Zdaj, če se vi družite 3-krat na teden, pa še 6 mesecov meni zdi dosti. Samo, ja, ampak moraš odvijati tako, jaz vsaj študiram, ne? Da ti se lahko prej opečeš, če si malo prehiter, ne? Ker ja. ti lahko recimo v 3 mesecih rečeš, o, to pa je bomba, ne? Pa si skup, pa čez eno leto pa si tak, fuck, visi sem bil malo zaslepen, ne? Če pa zato malo potegneš, ne? No. Mogoče, se je to obstaja, veš, tista pravila, ne? 3, 6, 9.
kako je že to? Oziroma... A, trikrat zjutraj, šestkrat začar, devetkrat po ponoči. Ne, ampak kao, 3-month rule, 6-month rule, pa 9-month rule. Ja. Ampak ne vem točno, kak gre kjero, ampak naj bi celostno pravilo bilo, da ti eno leto, ne, tak, tak bom rekel, od začetka pa do enega leta ne sprejemaš nekih večjih odločitev. To tu išteješ, da si skup, da se, ne vem, karkoli. No, jaz mislim... Naj bi bilo to prepričanje. Jaz mislim reči tak 6-8. Čest je ta predpostavka, da se redno družiš. Ampak ja, kao vedno je, kao tudi 3-month rule, pa največkrat prije v poštev, kao, ne? Kaj je 3-month rule? Ja, ko ti nekaj spoznaš, pa viš, ja, kako je ono fajn, kako je tisto fajn, kao po 3 mesecih se že pojavlja, veš, tiste male težavice. Aha, ja, ja, ja. To po 6 malo bolj, kao če pa priješ čez tisto eno leto ali 9 mesecev nekaj tajega, pa bi že naj bilo to, kao... To. No, okay. Ok. Še za eno vprašanje vam o relationship policija. Wow. Ok. Samo to je zdaj tako dolgo, pa ne vem smo, ki bi začel. Pri začetku. Ok. Vprašanje. Kako smo se mi špiknili, tudi talking stage na začetku. Res je. Mi smo bili all complex. Ok, zdaj se morate skoncentrirati. Ampak ne, ampak to je čar podcastov. Ja. Zdaj se morate skoncentrirati. Nekaj, kaj je full basic, ne ti razvlečeš na 15 minut. Povej. Na boys. Povem slovensko ali vas raleščini? Slovensko. Ok. Prosim. Kaj se vam zdi, če ima nekdo partnerja in ga vidi z drugo osebo, katera jasno pokaže, da mu je naklonjena in ga vidiš zunaj za njo brez tvoje vednosti, da se srečala? Po pogovoru zanika, da je karkoli bilo. Kaj narediti? Se pomeniti? Ok. To je fishy. Very fishy. Mislim, ne. Ja, kaj je za narediti, saj se nijaš druga. Ja samo ne, kako se boš pomenil, če ti pa on zanika, ona, kakoli je. Ja, pač, zdaj, če ti je toliko pri srcu, pa če ima to tako zvezo, boš pač zaupal, to kaj ti pove, ne. Zdaj, ja, samo... kurac, če pol ugotoviš, da je kanarove, pa se ti pogledaj, tučeš, ne. Ampak, gledaj, tako bom rekel. Ampak če je malo, kaj ona zanika, da je, ta oseba zanika, da je spoh bila vuni s to osebo, ali zanika, da je bila naklonjena in vizualna? Zato to studiram, ker mi je tako, malo me je to vprašanje, mi je malo tak, ker že ona zdaj zanika, da je bila vuni, to je ono... Ja, to je zelo fishy. To je bad, to je zelo bad, ne, veš, to je ono... To je čist bad, ne, to je fertik, ne? Zdaj, če pa debi ona zanika toto naklonjenost, ne? To pa... Ali ona zanika, da je ona bilo nekaj med totima dvema osebama. Ja, ona zanika, da je bilo nekaj, ja. Dajmo to, ker to je bolj ono, ker če je tisto prvo, te itak, veš, megla, ne? Toto drugo pa je... Pač meni se zdi, da... če so že prej bile nekaj več take težave, ne? Da bi znalo biti fishy. Če pa pač ni bilo več nikoli tega, ne vem, zakaj je bilo. Pač se ni tista tvoja oseba kriva, da je srečala naklonjeno osebo. Ja. Pa če ti že da nekaj za dvomit, to ta tvoja oseba, bi ti lahko bilo fishy, ne? Ok. In lahko imaš the talk. Hipotetična situacija. Vsak v tej, v tem pogovoru je, zdaj veš, ono, ta oseba, o katerem zdaj govoril, ne? Oziroma ta pubec. Ti si pubec, imaš punco, tvoja punca je, ne, tvoja punca, ti to vidiš tvoja punca, ne? Da se je to zgodilo, ne? In ona tebi reče, da pač ona je taka, ona je pač bolj flirty. Ok, to je, mislim, da... Kak je bil malo tak, ok, to, ok. Mislim, da je že malo problem. Ampak to vidiš, tako sem ti že rekel, ker to zihar ni bilo prvič, da ti je tak nakazala to, ne. Ja, kaj če pa bilo? Kaj če bilo? Ne, če pa je bilo prvič. Ja. Ti za to prvič videl in tebi je zdaj punca rekla, da ona je pač bolj flirty. Ja, ampak si že prej vidio, ne, ampak si že prej vidio, kak se vuni obnaša, recimo, ne. To pa res. To ti pravim, ker ziher so že neka znaki. Ja, to pač tak ja, je. Ja. Ampak.
Ok, kaj je to, to jaz sem bolj flirty, a thing, ali to ni a thing? Ne, ne moraš biti nič flirty. Okay. Ne, ne moraš ti biti nič flirty. Mala, ti nimaš nič za biti flirty. Nič, ne, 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 to se strinjam, ja. Ja, kaj? Ni tu nič za biti flirty. Jaz mislim, da to res ni dobro. Ne, ja, to, če ti reče, mala, jaz sem taka bolj flirty, zato si ti je to zdelo, ne. For the streets. Pakira. Spakira, for the streets. Ja, ne, to je bad, tak... Že cela to ta beseda je bad. Jaz sem bolj flirty. Ja, to res ni vrejo. Ok, kaj je... Ok, čaki. Aha, ok. Še eno dodatno vprašanje imam. Zdaj si pa ti tista oseba, tebi punca, ne? To reče, da te je videla vuni, ne? No. Ti si bil z svojo side babyko. Hipotetična situacija. Ok. Zato. Ja? In tebi se je v interesu... Za njo prepriča, da se tu ni nič zgodilo, oziroma se izlagati, kaj rečeš. Ok. Tu se zavrnemo v ruce, ne? Torej, ti ne, zdaj sprašuješ, torej, da moramo varati. Torej, ti v bistvu aktivno varaš punco, ampak ti hočeš njo prepričati, da se nič ni zgodilo. Da se nič ni zgodilo. Prvo imaš problem v sebi. You're watching master in work. Ne, prvo imaš tak problem pa ne, v pa sebi. Joža, pa ne sprašujem, kaj ti hočeš ni razumel, ali do meni zdaj razumel. Jaz štekal, kaj hočeš. Ja, razumem, ja, ampak... Fora je, ne, zdaj za tebe... Narabiš zdaj... Vemo, da ti, narobe, ja, mato, mato, vem, da ti ne bi tega rekel, mato. Problem imaš v sebi. Oj, pa reči, je moči ga master, veš, mato, sem bi ono, mele, pa nemoj zdaj vrednotili kot takega. Ti imaš problem v sebi. No, hipotetična situacija, ti zdaj v tej situaciji si taki, ne, pa me zanima, kak bi se ti zdaj probal iz tode situacije, bom spravi, kaj bi na umu, kaki bullshit bi na umu. Deny, staj. Nisem bil jaz. Ti si bil ti, prav. Ne samo, če pa te je videla. Kaj pa me je videla, kaj sem delal? Ti si bil na v Parlio, ne? Ja. Pa je ona ti je rekla tisto večer, ti si nije rekel tisto večer, ne greš ven, ne? Ona ti je rekla, gre v štirko, potem so slučajno prišle v Parlio, ti si pa bil v Parlio, ker si se izlagal, da ne greš ven. Mm-hmm. In te noter je prišla in je videla, da si tak za šankom, tak z neko babyko, tak naslonjen gor na šank, pa tak veš, ono, nekaj govoriš, pa je vsake toliko nekaj na uho reč, pa tak pa na tebi nekaj, veš, pa tak, da se vidi, veš, da sta vidva zdaj tam za šankom. Pa tak vsak ima svoje pijače, veš, ki si jo obvesli ti zdaj kupo. Ne? Jo. Ja, ono, play it cool. Veš tak, prvi te vpraša, kdo je to, ne? Ja. Tak drugi dan, mm-hmm. Pa si tak, tak res tak dvakrat ti more povedati, sploh kjer je bila. Veš, tak res se ne moreš spomniti. Ker je bilo tak brezpomensko. Ker sem tak, ker veš, a pa tak rečeš, ker tak rečeš i tak, da jih je mogoče več, bilo več, ker smo bili so šolke, so bile vse, sve tam. Zdaj sem tu gledal mestra. Bila je to tako, da ima izkušnje. Da sem izkušnje. Ne, to sem me vprašal. Ne, sem te verbiš, ker vas se je posral, ne. Ker si tak, ne, jaz mislim, to bilo tak nasploh vprašanje, veš. Ti imaš problem v sebi. No, ampak se tak, veš tak, res se ne razumeš kjero, ne, in tak se še malo, to bi zdaj bilo boljše, da se še malo pritisneš v drag sam sebe, ker pol je še bolj očitno, da, čekaj však, kako bi se to povedal, ti se zdaj recimo rečeš, ok, kjera je to bila, ne, in ti rečeš zdaj kao kjera, ker je bilo jih kao več, ne, ker je tebi to tak čist normalno, da si zdaj pač tam s puncami pogovarjal. Ker si bolj flirti, ne? Ne, pač veš tako so šolke. Ne, pa še tako rečeš, veš, pa veš, z njo sem 2 leti nazaj nekaj mutu, ampak veš, zdaj več nikoli ne. Ne, to bi jaz, to bi bilo slabo. Ja ne, v drag se pritisnem, ne? Ne, ampak ne, taki drag, ne, pozav, narobil sem se, zrazu, ne v drag. Ti pokažeš, da je čist, da to, tako spod ne razumeš problema. Ja. Where is the problem, man? Ja, ti si zdaj pa šla nekimi kolegicami meno, tako kaj je spod problem, ne? Ja. To je v bistvu, to, kaj je zdaj on rekel, ne? To z eno besedo povzavimo, to je dobesedna definicija gaslightanja. Ti njo prepričaš, da je ona problem, ne? Da ona za tebi guši, ker ti se s tvojimi kolegicami, ja, ne? Torej z gaslightaš, ja. Ja. Ja pa drugo, če bi te dobila, da se najim ližeš z njo. Te pa... Kaj pa te rečeš? Te pa ti znaš, ti verjameš svojim okam, ali men? Veš, ono, hardcore, veš, nisem bil jaz, če sem te pa videla. Koš men verjela o sebi? Ti veš, kak si bila ti včera pijana. Veš, kak si bila ti pijana. Kako si bo domov prišla, pa ti pove nekaj, pa rečeš, nisi tak domov prišla. Ne. Jaz sem te pijala domov. Ne, pred tem pa še iskriješ torbico negdje, ne? Oj, si že ni vstal? Ne, iskriješ torbico zjutraj, ne? In si tak, in ti prepričaš, da je fula pijana včera, ne? Ampak ona se
je prepričan, da ni bila pijana, najem pole reče, no te pa povej, ki imaš torbico. In on začne iskati torbico in pogotovi, da se danska res ne spani vse. Pa še en tvoj z okni, daš pa. Noter, pri kjerem dedo pa si ja, to bila pička, da imate. Z okni. Veš tako, ja, še podtakneš, še greš one step further, pa še nekaj podtakneš in ti pol obrneš cel problem na njo, pa se boš ti delati jeznega dva dni pol. Ja. Ampak mi tega ne podpiramo. Seveda, ne. Ker so to bile zgolj hipotetične situacije. Res je. To smo zdaj testirali, v bistvu. On je bil zdaj tako glasen, ne, ker ima punco, veš, ima nič panika, veš, jaz nisem upal, sem začel tako lapati. Ja, veš, jaz bi... Ja. Ne, to so bile zdaj, to je bilo testiranje domišlje, kako se bi. To ja, bi lahko bil za scenopist. Scenopist, ja. Scenarist, ja, ampak scenopisec. Samo mogoče to, kak je starinski izraz. Ja. Cenu pisac. Starinski. Opasno, okay. Opasno, bravo. Ja, nič se kak... Čekaj malo. Eno, za eno šalmo cajt. Ko pa? Ura 20. Koj? Za eno šalmo. Ura 20, jaz mislim, da je tak pol ure. Jo, se spisal je 13 minut. Veš, veš sto, že 150 epizod, pa še jaz vedno mislim, da v 5 minutah vsem. Ja. Kaj, mi se menimo, že 2 uri, jaz mislim, da komaj. Sta spremljala kaj Eurovizijo? Niti malo. Ne. Niti malo. No, kaj, da, to bo tudi kaj. Sprašal, ker nijam. Prosim, ne. No. Ker res jaz spoh nisem... Zgoba taj lani smo pa spremljali zaradi Jokera od vsega kaj. Ne, jaz nisem spremljal. Mi smo gledali, ali to že bilo pred lani. To bilo lani, ampak jaz nastopa nisem gledal, samo video nastop. No, realno se meni za kurac pisem. Carpe diem. Jo. Ej, bab, modo pa je hejter. Modo pa je koliko Hendrik Lamar, stari. Ne, meni je pa... Kaj spremljal takaj rap beef? Oh, nekaj sem vijel. Kak J. Cole počiva, lepo pa se s kolegi druži. To pa ova, da pa gova ta edit hard. Ampak ja, Eurovizija, ne vem, ni to, ni to dogodek, ki bi ga spremljal. Jaz tudi ne. To je tak bi rekel, gej parada, 3 tedne prej. Kaj? Veš, ker je juni ali juli, kaj za gej parade, že? Ja. No, viš, to je zdaj. Gej pride month, to je pre-game za gej parada. Kak si ti na hard, stari? Tebe bojo cancelali. Tak nas bojo cancelali zaradi tebe, ker tako bedarije govoriš. Kaj zdaj, moderator? Vlastne se moš ti naprej to pripraviti najboljše. Ja, hvala lepa, da sem v našem novem studiju. Ja, te pa dajmo to, to se mi zdi. Ok, na hitrca. Če bi bili sadje, kjer, kaj bi bili in zakaj? Kjer je sadje? Ajde. Jagod. Jabuka. Jagodna vanilja. Zakaj? Jagodna vanilja. Zakaj je bil jagoda? Tak. Ker sem sočen, pa... Kaj si ti? Sočen. Nekaj si si izbral? Jabolka. Jabolka. Ja. Ok. Jaz bi bil ljubenica. Ok. Bilo, ker je... Ok, jaz sem skoraj rekel. Nič. Povej. Kaj sem? Nič. Ok. Bo pol povej. Ker je ljubenica moj favorite. Moj najljubša sadež. Moj najljubši sadež. Sem te vijel dvakrat življenja jes ljubenica. Jo, zaradi tega, ker imam specialni način, kak je slubenica. Samo s pišekom? Ne, brez pišeka, ampak imam pač taki, navado imam. Pišek pa ljubenica, da je boljši obrok poletja. Navado imam, ker ne, moram pač prakticirati vse posod. Ok, bro. Zbar, ne, znači, tako malo do tega, da je neke kinky, veš. Ni, ni, to imam jaz navado, ker ne, moram vse posod. Jaz bi bil... No, on, ja, Mark, on je nas je vprašal, reka dobrega, to je kako sem preletal. V kaj usmerjate največ svoje energije trenutno? Tja, ki začet? V fuck sigurno ne. Osebno, ne? Ne, gledaj, čist tak. To sem jaz videl toto vprašanje, tako sem malo že razmišljal o tem. Jaz trenutno največ svoje energije itak, da usmerjam v svoje delo, ker je zdaj nekaj na veliko, za drugam nijam metati. Pa se mi zdi to zdaj trenutno najbolj smiselno. Mi pa dosti energije je do zdaj jemal toti fucking studio. Toti že fucking studio? Toliko, da je že postalo malo bad. Uh-huh. Ne, tak, čist tak, po resnici pogledamo. In ja, to je to. Kako bomo me pojmenovali toti studio? Kako se bo rekel? Fucking studio. Fucking studio.
Nekaj bi lahko s haklom. To je pa lahko s haklom, zdaj. Kaj pa, če ne bi bilo ni s haklom? Če so mi to ti hakli? Stakl. Stakl. Stakl, kaj je to? Ja, studio pa haklom. Kaj je bil Stukić? Stukić. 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 Dajte napisati, dajte zdaj vsi komentirati. Studić. Poimenujte je naš studio novi. Pa ena beseda mora biti. Ena beseda. Max dve. Ne, dve ne. Lahko je dve. Ok, bre. No, če pa ti največ časa posvečaš? Faksu. Ne, trenutno bi tudi rekel, da največ, pa ja, tak največ zdaj delam, verjetno, bi to skoraj uporeč, da je to dosti ceta mi vzame. Drugače pa ja tudi se izobražujem na takšen in drugačen način. In pa, kaj bi še rekel, je vse tako, veš, tako imam, zdaj res tak, ja, to so take stvari, ko so tak, mislim, ne bi rekel na prvem mestu, ampak trenutno gre reč največ cajta za to, ker so pa čaki cajti, pol pa... Največ časa gre za to, ker so taki cajti. Ja, veš, če bi zdaj, recimo, če bi z, ne vem, če bi mi ne bi delali takih stvari, ko zadelamo, bi se lahko mogoče več hangali, pa bi lahko rekel, da je to mogoče ne prioriteta, ampak da več pač preživljamo cajta skup, ne. Veš. Tako da bi rekel, da delo trenutno. Zdaj pa če sprašuje, kaj bolj specifično, pa verjetno brez se da razlagamo, ker ni za to neko wow. Jaz bi tudi rekel delo, ampak ne tako, ko vidva. Kaj pa? Kako pa? Ne isto, ko vidva. Fizično? Ne, ampak ja, delo, bolj ko ne. Ampak samo, da se nekaj dela. Mi samo delamo, starim. Se zase rezo se dela. Ne. Ampak ne smemo pa nikoli pozabiti na stvari, ki so pomembne ob vsem tem. Ne. Ampak mislim, da mi ne zdaj tudi toliko časa vzame, da se ne bi mogel na pomembne stvari osredotočiti. Kaj pa te je pomembno trenutno? Kaj te je najbolj pomembno? Ker veš, jaz zdaj največ delam, samo to je, ni mi to najbolj pomembno, ne? Ne. Sem si zira, ni najbolj pomembno. Ni to ni najbolj pomembno. Samo je pa ti ena izmed prioritet, sigurno. Ja, to ja, ampak ni pa mi delo najbolj pomembno. Ampak ga zdaj delam največ, ker je edino smiselno. Ker se za vsem poklopi. Jaz najdem zdaj najmanj delati, če, veš, kaj bom, ker zdaj vsi delamo. Kaj bom pol jaz delal, če ne bom delal? Če, recimo, če se tak ne. Ja, problem nastane, ko začneš svojo identiteto povezovati z delom, ne? Ja. Ampak, vseeno pa je tak cash ena izmed najpomembnejših stvari, ne? Ja. Definitivno. Ali se kdo tu ne strinja s tem slučajno? Ne, je kar, ja. Ne, je, ful. Mislim, kakorkoli obrneš, lahko si najbolj ne vem kaj, nimi cash, ampak ne moreš. Na koncu ti cash da svobodo na tisoč različnih načinov, do tega, kaj si je zdaj večino ljudi predstavljala, ako sem rekel svobodo v smislu, ne vem, veš nekega ono, da lahko potovati nekam, pa že do tega, da lahko v trgovini narediš svobodno odločitev, kaj si još kupil. Naprimer, od najbolj basic do najbolj ono, grem potovati, ne. Pa čisto vse, kaj je vmes, da ti pač da res ono. Pa vredno, če imaš cash, je tudi bolj... Ampak veš, kot... Ja, samo to, kaj si ti rekel, veš. Ne pa poleni, ko ime cash je tak huda, veš, da... Ne vem, ne, ne, do prave mene, do prave mene. Ali, da se vun meče, da oglej, ovi pa ima toliko cashu. Še kaj mislim? Ja. Nič. Hvala. Zdaj nam je še malo palena energija proti kunci. Zato, ker imamo ico znotraj tako. Imamo? Mene je to tako, ni tako slovo. To je vrej, veš. Pa ne, meni se je zdaj nož zamašil, ga smo malo prehlajen, pa več ne moram dihati na nos. E, nista, pa me to moti. Zdaj že delam. Hvala, da ste gledali v našem novem studiju. Ja, dajte pričakovati, da se bo stvari zdaj drugale. Ja, pa jaz bi si na vaše mesto rezerviral tak oni zadnji teden v maju, kako sredo ali pa četrtek. Še pa sebe, če ste v Ljubljani. Ja. To bi si jaz dal, tisti večer bi si jaz tak zdaj napisal. Ej, nekaj bo, nekaj se plete. Ampak, kar v miru.
Pojdi v miru, miru. Pojdite v miru. Blagoslovljen med nami. Ok. Mislim, da tega ne reče sicer. Ko to? Župnik. Ne. Ne, se ni. Ne, med nami. Med nami, ja. Kaj, še bo nekaj mutli ali zaključka samo? Lahko noč. Adio. Lahko noč. In pa ne pozabite. Resnica ni planica, ampak mora se komu smrdi. Prv, prv, prv. Tak, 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 tak,